Lepo zdrav, igrci, kjer delaš brum in danes bomo usvajali gore, ne, gremo na scenarijo. Pa ta igrca ima zdaj ta update, kaj ful vali gor pa tega, tako da dajmo nekaj zbrat. Najdi svojo pot čez goro, zelo težko, no to je pa za mene. Čuj, težko je za mene, ker sem debu. Jaz bi šel raj s temu avtom offroad, bolj zgleda za uničenje. Lepo zdrav, nov video, BMG Drive igrca, ki jo imam jaz zelo rad, ker avti, dobra stvar, benzin, bum bum. Jaz sam zvok slišim. A, pa ga imamo, sem mislil moj komp spet crknu. Namen tega je, da prijem do konca, če grem 5 sekund ven iz prostora, izgubim. Aha, kaj je, tukaj gor gor moram jaz, gor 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 gor, ja valda, ja to, aha. O, lejto berto, imamo ta orenk avto, a nitro imam tudi pa to, ne? Pa vse imamo, lej, kote, kolik bremzam, kolik je trotel, sklopka, ki jo itak ne moram uporabljati, ker nimam volana in imam na avtomatsko prestave, ampak, a ja, jaz bi lahko tudi začetka začel, ura teče, jaz pa v prazno govorim. Ajde, gremo, mini buggy, ali neki, okej. A to je zdaj ta potka. A, tata bela meja je pa meja. Zaprav, kaj gor moram nekako pridet. Sam pušrek. Sam čez gure, gremo. No to je pa sansko. Što je uno, kaj gužva ob avtocesti pa pa ku... Jo, če bi jo zdale offroad, bi sam desno zavil pa šu, ne? Ja, tako kaj dela Danny Duncan u videih, Madonna. Čak, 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 se mi kar gremo... Ja, kar gre. Ja, sam ne smemo uničat avta pa bo vse cool. Cool. Cajt imamo, bomo pol v te... Ojo, a kje gor gor moram jaz? Aha. Aha, ja, in kje je kle dejansko ta prava pot? Olej, tlej cesta, sam ta cesta predvedevam, da ni to to, ne? Jaz grem kar po šrek. Ceste niso za nas, ki smo offroaderi. Ne. Ne, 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 ne. Odvali se, odvali, odval, preval, daj no, ubrn, rotere, ne, ne, ne crken, deli. A, pa sem jaz glihar, rear diferencial, lej zdaj se pa vse, daj še ta diferencial, pa pa zdaj? Wow. Stop, nehaj se vrtet. Jej, diferencial sem odklenil, a ja to pol pomeni, da se lahko vsaka guma od... aha. Ne se, če bi se pravilno prevrnil, bi bilo tako zelo dober, ne? A se lahko nehaš upest? Ja, zdaj smo pa kaj želva. Očitno moram reštartati. Ne. Ja, a če... A jaz sem zdaj odklenen? Ja, zdaj imam jaz ta diferencial od... Mogoče odragač? Nijem pojma, ne spoznam se. Jaz sam vozim avte, ne spoznam se na njih. Jaz sam znam gaz. Wow. Gaz pa molimo, da bomo preživeli. Idem. A, to je ona proga prav za dirke, hudo. Zdaj ne zgodim čez progo. O-o. Ne, hitrost je v redu. What the f... Ej, malo zgena po stran. Ne, si tu dela. Nekaj sem v trgu predvid... Ja, aha. Ja, fleten. Ja, kaj dubi si mislil, da sam gas ni vedno rešitev, ne? Ja. Pak moč! Moraš pokazati, da dominiraš, da si najhitrejši, tu če umre za to. So to to. A do kje gor, eh? Jaja, bomo mi kaj neč pršel. Jaz sem osvajalec gora, sam da ne rabam iti peš, če bi mohl z avtom na goro, toliko bolj. Bi se dal iti na Triglav z avtom. Mislim, s takmole, ali bi šlo, ne vem, nisem bi on kol še na Triglavu. Kaj pa velikrat vidim, oddelač, vela pot. Enkrat v življenju bom bil zik na Triglavu. Mogoče v pepelu, če ne drgač. Za moj pogreb hočem, da mi potreseš po Triglavu, da sem na celo Sloveniji. Ne, ne. Za moj pogreb jaz hočem, da imam un, kaj že, tibetanski pogreb, a veš, kaj grejo na goro? Na en hrib ali neki, pa so pa uni, uni ptiči ta ogromni, pa so vultures, ali kaj, no. Une ogromne ujede, karkol. Pa te pa počas raztrgajo. Veš, da recikliraš svoje telo. To zveni kakor dobra smrt. Mislim, potem, ko pogreb. Jaz sploh pogreba, no, imel, okej. Va, nimam olje, olje sem unič, o ne. O ne, nimam olje, o-o, po moj, da bom skuril motor kmal. Ja, če pa ne pasem, kje vo... Ja, pa le, koliko je kamnov, kako naj vozem?
Aha, pej game, pej, pej, pej. Ne rabimo mi olje u auto, ne rabimo. Mi delamo na sanje i nupanje. Mi na lajke vozimo. A mi je s olijama, mi je s lajke pa njuručnike. Dajte se svi naručiti da bom lak auto del cajta gonio. Je to vrh? A jebaj se, to pa ni vrh. Lek je vrh? Aha. Aha. Ja, jaz ne vem, če mogu biti klele z avtom gor, ne? Ne. Aha. Najstar gore je so, da gre s helikopterjem gor, ali pa da jo vidiš iz aviona, okej? Okay? Pustimo gore na mir. Ali pa da jih razstrelimo, da dobimo minerale iz nje, pa kovine, pa... Ne, ja. Lovala. Uj. Ne, se rezervne gume itak ne. A ja, jaz dan drugač gas, on gre nazaj, kva pa to? Ja, super. Je zabavno. Ti ker gre avto, eh? Stara kišta. Avto, ki sem mislil, da je narejen za vom, vom skakanje, ne. To pa že ne. E, klej, kaj še na rekord, ali kaj? Ali ti je gor pride v eni minuti, ali ne? Uiii. In jaz še kar sam gas držim, neč se nisem naučil. Lej, klej, ena potka. Ha? Mogoče je to to. Klej gre reka, zihr. In po reka voda gre klej. In naredi pol naravno... A, ni več potke. Nekaj levo gor pa ne grem. Jaz moram iti klej naravnost. Okej. Okay. Uop. Dobra taktika. Malo drge pot. Vse lepo. Aha, lej tamle levo. Le. Ne se prevrn. Op. Uopala. To mora biti zabavno voziti. Ne mi povej, koliko je možno, da dobiš pretreš možgano, ali pa kje je v tem lež, ki... Se vem, da imaš vzmeti, sam kakor sem posnetke gledal, ali di v tem, to kar razmetava, napunim. Ja, tako bomo vozili, ja, tako da bom pa vkuzlov, ker se tako trese vse. Ojoj. Ja, aha. Daj tu dobro pogled, vidiš pred sabo, saj... Ojoj. Bom raj to imel, da vsi vse vidimo. Če kam moram jaz? Predvidevam, da sledim poti, ne vem. Bomo videl. Ok, sam ne nobenega olja spet puščat, pa bom pa znoril. A to sploh gre, kamor je treba? Bomo videl. Sledim potki, ker sem ovca. Ne grem izven poti. Ne! Ok. Majster šu, jihaha, puta zad. Jaz sem to pa ne zgleda, kot ker... Zerim ven zgore. Jaz bi mogel iti levo gore, ni tako. Bomo videl. Nisem nic zven meje, tako da mogoče je še v redu. Ojoj. Jaz znam vozit. Mal gas in mozaš. In mozaš, jaz možem mal. Kam moram jaz? A, kele levo gor. Ja, dve pol tale pot. Opel, ja. V sekundi, ki grem off-road, skor se prevrnem. Ta potka me je zafrkana, ni pravilna. Ne. Ampak dober, lekle zgleda malo bolj varno za... The fuck je to bilo? Upam, da je bil sam kamen. Oh, a sem jaz neki farderbo? Vsaj tak je občutek, da neki... a veš, In kam ne jaz nekajem? Sam gor. Ne! To smo malo kretena, ali kaj? Pa ne, že spet želva, no. Ok, zdaj smo ugotovili ne sledat potki, ker nikamor ne prideš, sam naokol gore greš očitno. Kaj mora sam težo skozi prenašat, znat nekak. Gas, ne se obr, gas. Ok, priden, vse cool. Cool feeling manj, kada ga tako na desno malo nagne skozi. Ali pa klikaj gore, tako uprnjen. Aha, lej, kaj lej čista potka. Ja, mal kamnov. Ve, lej cilj. No ne vem, če glih cilj je pa bliži. To je zih rekord zdaj. Ali pa tudi ne. Aha, lej klej, lej. Ta potka zgleda dobra. Sam klej pazi kamenček. Ne mora... Pejmo tukaj. Dej gas. Dej ga. Njega prevrn, sam pejmo. Ojoj. Oh. Jep, to ne v dobro. No, ne. No, prevrno ga bom že vidim, tako 100%. Pojď. Pejt šupak. Pejt prasec. Ami ti je... Ne boš? O ne. Opa. Zakaj sem dogas? Dobar je, rezervne gume ne rabimo, vse je v redu.
A je to je prav še tam, kaj? Jaz prav... Checkpoint 1 od 2, a je to sploh nisem še na sredino, kaj? Aha. Ja, fleten, ojoj, o ne, dobro je. Ful me zanima, koliko imajo ljudje čas v tej igrici, još tako da vem. Tak, kle lev, okej, sklov je. Ne, pej desit, pej de... Opa, rekvars bom uporabil, kva pa to, no? Ne, sem gas. Ja, pa kva je ta proga, no? Kdo je to delal? Lej, kam nemaš posod, da imal zboljši to progo. Kva, so to včas rudari uporabljali, da so peš hodili, ali pa s konji. Lej, kle gor moramo. Tako. Zdaj pa sam vleč avto. Pa tegan ga gor. Pa tegan. Tega prasca to. Eno. Ja. Ja. Pa se meni sem zdi, da je to tako vedno del ali koga. A sem pa checkpoint že zgrešil, kdo bi vedel. Popla cupla, pejmo ga, pejmo, dejmo ga. Ema, ne, levo moraš iti. Ne. Stop. Hvala kamen, ne, pa kva je s tabo, ustav se, nehi, no. Logo, smo na kretena, a kva? Je normalno. Je pa dobro, ko te misliš še gulfat ne morem unož, da potegneš pa kaj avto, da se zravna, ja fleten. Zdaj uparatel, kaj neč, v prve, druge, trete. Gas držim. Gas? A, kar crknel vse skup, lepo. Majster v bupu, no šmegonu gor v hrib. Gaz! Kaj se lahko zgodi, če sam gaz držiš? Nač, smagaš. O, je on poletu. Au, No, to se pa zgodi, kaj sam gaz držiš. Kvama dobro ti za zrak, kle gor, až na vrh strehe. Hudo, prav na un Need for Speed Underground 2 me spominje. Kaj zdaj lahko to avto gor. Je fleten. Otroški spomini. Sem zakaj bolj, ker sem jaz blizu ne gore, bolj sem delač od unega checkpointa. A ker jim preveč v desno, po moje, moram bolj levo ih. Zdaj gremo jaz, zdaj malo bolj z leve strani, po moje boljši dostop. Drži se avto, drži se. Le še drugega avta ne moram uporabljati, kar neki. A bi lahko avion uporabil, a? Skuter. To bomo štirko ga. Garuka Madonna. Ja, to zgleda ful bolj pot, res taka domača pot. To so moji starši mogli vsak dan uporabljati, da so v šolo hodili, ker mi je bilo tako težko. Medtem, ko so na njih streljali, partizani, prav. Ja, aha, to je bilo zgodovinsko pravilno. Upala. Tamla. Ok, pet kle levo, mater. Ja. Okej, ne, si to... Če... Ne, si... Se gre! Ne, nič normal od spotu, se gre. Dega, no. Rekvarc, zdaj pa desni, se iznaš. Čujem, da zdaj nisem unga olja prbal. No vidiš, lekle en tudi vozu. To je ta prava potka. Se mi zdi. Zakaj meni to zgleda še bolj dal... Kje pa je... A jaz sem glih na sred, lej, tam je baza, tam pa... Mogoče je kle malo lažji voziti, ker ima vsaj uprijem, veš, ker so skale pa vse, pa lažji pol. Kdo bi vedel? Nisem šofer. Jaz sem šofer. A sem zašel s poti, kle desno bi mogel iti gor. Ja. Jaz bom tem črtam sledil, jaz jim bolj zaupam. Mater, lej, kjera gora, jaz sploh prav grem, no. Dobar, čas ni pomemben. Pomemben je, da prijem do konca. Idem. Pot je dolga, počasna. Dobro, da dežjani, bo bi bili pa mrtvi, po moje. Okej, ne, pa kar popravimo. Jep. Počas, kaj je to, ki je, kam jaz grem? Kle, levo, okej, prav. O, Madonna, tale zavijanje kot zavijalni kot pa ni, ne. Kam jaz sploh na vrh morem? Sam sled potki bom že pol ugotovil, kam morem. Proti vrhu. Pospenjamo se. A lahko zastavo pol postavim. Osvojil sem hrib. To bo Vuga hrib. Au. Aha. On hoče, da rem jaz desno dol. Jaz moram iti pa klele nekam. Ja, fleten. Aha. Stari, kle sploh ne vidiš kvaj kej. Te gore so vse iste barve.
Ojoj, skalov je. A ti izgledam kak kamnolom, da sem klej gor pismo. O! O, le uno! Uno je pa zelo bliz. Jaz sem pa zelo delač, se mi zdi. Bliz in delač. Jezus, pa kva to greš desno, pomer se, no. Počas, počas. Moramo se malo pomeriti. Tem sem visok. Tla spoh več zraka ni gor. To sem gledal unkvaj, a mesel, da je bil še par Top Gearu, ko so šli tok visok, da une turbine, pa to spoh niso več delali, koliko je moč padala, pa to, k, veš, kisik, ne, pa motor ne dela tok dober, ker nima kisika. Al, ja, aha. O, prav Grand Tour bi šel spet gledat, bismo. Prav vedno ka avte, pa kaj tako voziš, dajmo to gled. Ok. Ok, zdaj se pa sam pomerimo. Kva sem se pa zdaj zataknil. Da bklele umrl. A kar drevesa so tako visok? No ne, no ne. Ko je ta značka? To je zih, to je marker, da moram kle voz. Grem s... Vata. Okej, okay, v redu je, v redu je. To mi je tudi ena potka, čak, jaz moram iti klele desno. Okej, okay, okej. Okay. Ne, ne. Wow, a lahko ti desno, Madonna. Zavijaš tudi ka babice, ki nimajo servo volana. Bljub, bljub. Ne, tako zgleda. Bljub, bljub. Oj, oj. Ne. O-o. O, ne. O, ne. Jep. Uhu. A ja, še naprej, praviš. Še, a? Super. No, pomer se avto. Lahko počas, ne sem na polno gas. No, dajmo. In kje na esklej grem? Med... A, klej levo. Ja, me tele skalce, na te skalce, nekaj tazga. Aha. Modele sem na najvišjem delu gore, pa še kar ni dosti, eh? Aha. Aha. Ja, ja. A to nič ne uničuje narave, kaj jaz kaj gor vozim, pa okolje varstveniki pa to. Ja. Aja. Tamle je proga, jaz moram iti klele levo dol, čak malo. Upam, da mi je nov bencin, ne, bencin je še poln, to je v redu. To mi je nov zmanjkal, motor je tudi hladen, vse je v redu. Ja, no, no, zdaj zavi, zavi, ja, zdaj pa levo zavi, tako, zdaj pa dol. O, ne. What the fuck? Ok. No, ne, vse v redu, v redu, v redu, v redu. Sam ne preveč bremzat, ker bo rčla, ne, čez mene. To je kak pri kolesu, ko na ta sprednjo zabremzaš. Oj, oj. Zakaj sem se čez vse... O, ne. Ej, lud sem zbav. Dobar je. Priden. Priden avto do... Enkrat greš čez kamen, drugič kar ne. Aha. Je, ja. Aha. Super. Odlično gre... Jap. Ne, jaz se varno počutim, zato ne znam več komentirati. Ne moram razmišljati, naravno govor. Čupa, kje ti hočeš, da jaz zdaj grem? A, klele dol pa tam desno ti kao hočeš, da jaz... Aha, se zataknem. O, ne. Stop. Ustav... Nehi. Žil sem. Auto de... Desno? Kva desno? Ne, jerim klej levo gor. Ne zločim klej levo gor. Ne zločim klej gor. Klej gor hočem. Dobar, ja, auto je tu preživel, vse v redu. Ja, ja, to je varno. A je to vrh že, a je to vrh? Bremzi! Ne. Ustrašil sem se. Čekaj. A niste rekli, da moram na goro, ne dol po gori voziti. Jaz bi sem gor šel, neč... Oj, oj. Tle pa mol, ne? Jep, super, odlično. Jep, ne, ne, vse... Jep, vedno hit... Aha, cool. Fleten. Nis mogel, a?
Ne, me jebat, nisi mogo lepo... Like, hook, please! Ne, no, še je upanje. Nekim bom na... Aha. Ne. Oh, okej. Okay. Zdaj pa malo umir motor, da se ohladi. Okej, okay, super. Jaz se moram tudi umirt. Kva sem se zataknul? O, oh, aha. Ne, ne, ne. Ko imaš toliko moči, se ne zatakneš. Aha, med skale. Jeb, dober. Ne se zatak... Progo sem najdu spet. Ba je, da je to proga. Oj, oj. Ne, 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 ne. No, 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 no. Dej levo gumo vrt. Zakaj nočeš? Jaz sem v gori, ne, to imamo problem. Ej! Ej! Ne, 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 dej mi zdaj odklen. Ne, ali kva je zdelam? A sem jaz slučajno frderb? A ja. Ne, problem imamo, ne, ker so te sprednje gume frderbane zdaj. Ja, vidiš, ka... Ja. Aha. Wow, wow! Zuni sem. A, sam gume ne zavijajo. Totalno sem zavijalni. Aha, gume ne de... Super! Ja, nič ne, to bo to se današnjo epizod... Skor! Ne, skor sem nekam pršel. Upam, da ste uživali v video. Hvala lepa, ker ste ga gledali, res ste super. Prosim, pritisnite like, naročite se, če ste novi in lep dan še naprej. Aj, čau.